Dobar dan, v mojem dnevnem vlogu, danes je 25. oktober in jaz bom dal zdaj v pečico sirove. Drugače pa se danes počutimo kar precej slabo, zato sem si tudi že naredil čaj. Zdaj smo pa naredili jajca, ker Urška še noro. Noro! Fucking počel sem jajce v škatli, pač fucking noro. Noro! To je neverjetno. Pa še ta fucking stojalo ne dela. Super. Še ena stvar več za pomivanje. Oni, ki se boste zdaj pritožvali, da je direkt ključ nad mane in da se blešči, moli me kurat. Noro. Ne vem, da sem že povedal, kako zelo noro je to. Še vedno ne vem, a bi si naredil namaz z avokadom in še potleh, in še potleh gre jajca. Juhu! Ta škatla ne bo šla za še eno uporabo, ampak je potovala direktno v smeti. Prav tja sodi tudi video, ki ga sedaj snemam, pa nič za to in super, kako še beljak noče obrišati. Fantastično! To sem lepo razmazal beljak zdaj po celi deski in pultu. Mogoče se zanimate, kaj je razlog tega videa, zakaj sem začel snemati daily vloge. Razloga seveda ni, pa pripravimo še avokado nama. Prvo vzajemo skledo, v katero mušuta naš avokado. Na to z nožem avokado razrežemo na polovico. Zdaj pa daš avokado ven. Jaz osebno to naredim tako, da ga prvo malo narežem, da se lažje spešta. Vzameš pico in ga samo takole ven potegneš. Nadaljujemo že z naslednjo stvarjo, ki gre v naš prečudovit namaz. In sicer kis smetana, brez laktoze iz Hoferja, ki me tudi sponzorira. Prav tako iz Hoferja tudi avokado. Dodamo kisle smetane. Pa občutku, moj občutek je, da je dovolj. Takole še stisnemo notri malce limone. Ta morda celo ni iz Hoferja, ampak iz Lidla. Če se ti da, paziš, da ne pade nobena peška not. Meni se ne da. Doda še malce soli, po občutku seveda. Zdaj pa to premešaš, dokler se ti da. Meni se pogosto ne da, da se je dolg tega dela. Ampak del, kaj mešaš, boljše je. Zdaj bil, ker si narezal prej avokado, lažje ti je, jaz ga nisem nekaj zmo, ker se mi ni dal. Že to, da si delam sam namaz, je kar uspeh. Prvič v življenju delam namaz samo za se. Koje mešamo. Dobre, ne da se mi več. Naslednji korak je, da pripravim še jajca. Zdaj jaz tukaj najraj. Prvo, so da uporabim čim manj posode, ti zdaj nema se me vid. Kurac, fukano stojalo manj, če bo kdo hoče kupati novega mi. No, da vidimo. Boži mogel biti, boži mogel biti. V glavnem, vzameš vilco, vzameš malce masla, ga vržeš pa ponov. To delaš prvo zaradi tega, ker je še kako pomembno, da umažeš čim manj posode, ker jo umivaš na roko oziroma roke. No, zdaj pa je čas, da premešamo jajca naša. Dodamo še malce soli. Probaj, da se ti ne vsuje preveč. Mene to recimo morda uspelo. In začneš z mešanjem. Takole, prvo jaz počam rumenjake in potem malo levo, malo desno, pa pa tako iz odspodi na vzgor, tako prav Urška. Če ne delam tako, se seveda izina mene. Zdaj se lahko sprašujete, mogoče zakaj ni več kotov snemanja. Razlog za to je, da imam tripod v avtu in se mi ga ne da tiskati. Prej, ko sem se pa vozil s svojim avtomobilom, pa sem pozabil, da ga bom potreboval. Zdaj mi si seveda naredimo ta zajtrk, pa vam tudi pokazal, kako se ga poje. To je mogoče najbolj zabaven del zajtrka. Jaz zdaj že kar prežgem štedilnik, da se moje maslo lepo stopi. Medtem še naprej mešam, nikamor se nam ne vodi. Drugače za vse, ki ne veste, se je nekoliko malce prenovilo stanovanje, v katerem se nahajam. Tudi vidite v ozadju prečudovito luč, ki sem jo izbral sam gospod Domen. Plačal jo je pa ISK, sponsored by ISK in IKEA in Hofer.
Saj enkrat. No, in ko se topi maslo, zdaj bom še malo zmanjšal ogenj, ponovat tega ne delam, ker se mi ne da. Dam se kar tak dan, ki da se mi da. Sliješ jajce, zdaj jaz to kar takoj namočem, ker to pač rad počnem, kdo pa ne. Aha, in zdaj mešaš. Probaš, da se ti ne trdijo preveč. Jajca si zdaj predstavajo neko starejšo gospo, svojo babi. To jim seveda prepriči, da se strdijo prehiter. No, kakor vidiš, ena jajca se tudi ob tem strdijo. In mešamo. A bo ta vlog daj objavljen? 99% da ne. Mešamo. Še naprej mešamo. Malo zmanjšamo klinček. Probaš, da se ti res ne trdi preveč, zato lahko tudi malo dvigneš. Prej, ko si si pripravljal maslo, si še veda, kot pravi mojster, pustil še en košček za zdajle, ki ga vržeš not. Tako da sem ga prvo razpolovil in vrgul na dva dela jajc, ki se pa kar zelo prijela. Čeprav smo rekli, da se proba čim manj, ampak tako to pride, življenje ni popolno. In zdaj je pripravljeno, da vržemo naša jajca na krožnik. Zdaj pa odhajamo na najzabavnejši del našega zajtrka in to je prehranjevanje. Se pravi dejansko hranjenje z našim polnim zajtrkom. Prej postaviš kamero takole sem oziroma še posnamaš, da vsi lahko občudujejo tvoja jajca. Verjamem, da so moja jajca vsem všeč. Tukaj je še namaz in štručke, ki jih lahko tudi lepše postrežeš. Če se ti seveda to da. In zdaj začneš s prehranjevanjem. Seveda, ker mene, moja domna, boli grlo, sem si čudežno naredil tudi čaj. Tudi tega drugače ne delam. Ampak danes je kar tak poseben dan. Tudi vlogo drugače ne snemam, ampak danes ga. Verjamem, da so tudi vsi moji prijatelji, oboževalci in fani. Sprašujete, kaj imam to na sep. Temu se reče Sleepy, not sponsored. Žal še ne. Dej. Moraš razrezati svojo sirovo. To probaš čim lepše narediti. Meni tak ni ratal, ker se mi dost ne da, pa mi je dost vsem. Vzameš svoj namaz in ga tako ni lepo razporediš. Ima kar velike koščke v sebi. Veš, če se vam malo bolj da, jih ne bom imel. In gor daš še jajca svoje. Vsak si lahko to po svoje predstavlja. Je on kar tale jajca vzel, ker so moja. Naredil sem 5 jajc, hotel sem 4, v škatlih je bilo 6 in ker sem enega razbil, pa če bi 4 bi eno stol in je bilo to škoda puščati. No in takole zdaj izgleda naš zajtrk. Zdaj pa da ga probam. V redu je. Zdaj je bila bolj slana jajca, sam se mi ne da zdaj ostati. A tudi bolje mogoče na kjerimo drugemu kruhu. Sam iskreno sem imel sam sirove. Ali pa sezam, ove sam sezam, pa tudi ne bo miril. Razvajan Ljubljančan, tudi avokado in jajčka. Kot prave influencerke, naslednjice bomo naučili še poširanje jajc, ko se mi bo dalo. Zaenkrat ostanemo pri vmešanih. Jutar zajtrka ne bo, ker grem na kosilo ob 12. Mogoče bo kaj mehanga. In še moja zadnja sirova, tretja. Tudi tukaj sem kar predvsej razmišljal, bi 3, bi 2. Pa sem se pa na podlagi tega, da je danes moje kosilo planirano šele po 5. Odločil, da bom kar 3 pojedel, se jim prvoščil. Noro. Noro, koliko se meni nič ne da. Koliko se meni zaspan. Od spanja. Noro. Noro. Noro, noro, noro. In se le še popijem svoj čaj. Ali pa me čaka najslabše opravilo, pomivanje posode. Še dobro, da sem prišparil in omazal samo eno vilico, en nož, eno žlico, veliko, eno malo. Pono, kohovnico, krožnik, kledo, ta kurac za pečt sirove, pa tam sem si mogel še vodo pored. Vse to za en obrok, ker ga se mi ni dal pripraviti. Lep pozdrav nazaj. Zdaj, odkar smo se nazadnje slišali, je minila kakšna ura že. Posoda je pomita, prav tako sem pa jaz začel tudi na stranišče. Zdaj pa bo sledilo delo. Zdaj, preden začnem delati, je mogoče najbolj, da najdem še en tripod, ker moj tripod trenutno ne dela, kot bi mogel. Iskreno lahko rečem, da sem razočaran nad tem gorila pod, ne vem kako se reče, za 3 kile v glavnem. Da se posvetujem še z Urško, da vidim, kaj ona poreče na to. Zdaj pišem Urški, če ti lahko kupam tripod, ker ni ravno pocen. To ne kaže dobro. Če vidimo, kaj pravi Urška, takole slikamo ceno in verjetno rekla ne. Ne, a ne vprašaj. What you do?
Moram počakati, da bi očem res snemo. Zdaj sem obvestil, da tudi vi gledalci veste, da je ne rekla, tako da so mogoče malo slaž počutila. Ha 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 ha, je napisala. Meni to ni prav nad smešen. Sam dej prvo stroške, ko jih imaš pokrijo. Kaki stroški, če imam tlele 50 evrov. Zdaj pa gremo izdelati dejansko uno. Tako da, gremo delati. Zdaj pa že nadaljujemo z vlogom, jaz sem prišel iz treninga, več o tem pozneje. Zdaj pa pride k nam na obisk sosjeda Polona, ki nam je prinesla bolognese. Ful slabo, kaj se je zdaj zgodilo. Polona je prišla in si ogledala stanovanje. Jaz pa fucking nisem snemal, čeprav sem hodil okolo s kamero. Ok, ampak lahko naredimo run-up. Kauč, isti kot pri men, sam da se ne lup. Sam da je večji. Pa večji je, pa na drugo stranje. Mislim, stena je ful lepa. Stena, televizija je gor. Televizija je gor. Furška ima baby, Yoda, copatke. V bistvu je ful za spekenga. Miza mi je, mislim... Kaj? Ful je taka vesolska. Kaj? Ampak ni bad. Vsi se je ful pohvalil, tako da itak kar kol ti reče še je relevantno. Tudi je bi vsi ostali skursal biti. A ful so mi všeč ti ženski dotiki, tako rožice. Zdaj pa, ker je Polona alkoholik, je ima prinesel vino. Ne, obupa smo zdaj. In pa hot napovedano. Za alkoholike. Hala. Torej se strigaj, da si alkoholik. Ej, probala sem apple crumble. Meni je najboljši, ki sem ga naredila. Tako da... Nije se jo probala v Londonu, ampak še ni vlaga iz Londona. Tako da ne vidiš, kaj še ne bil, tako da... Meni je všeč, da se pogovarjam tako s kamero na mesto tvoje face. Se je zdaj vdeho stojati, ker seveda da. Prav unde, po moje... A me kažeš, kako sem... Pomiva, tako kot vsi... Vsi gosti. Kar pomivi. Pizda ena! Tim, tako jo moraš. Lepa. Lepa. Kam gremo zdaj? Omimo vrste. Pa kaj? Pa malo tipkovniča. Šupa! Ja! Da vejo, kje boš prevzela. Kam gremo? Pa tipkovniča. Ja. Se smo kupali na... Bone. Kaj delamo? Juhu! Zdaj sva se z Urško vrnila iz nakupov. Pila sva prvo na mimo vrstah, je ona kupila še tipkovnico. Vole. Zelo draga in dobra tipkovnica na bone. Pa sem šla še v Ikejo. Zdaj pa bova končala s snemanjem in več se pa že jutr sname, ker danes se mi pa enostavno ne da več. A bomo še snemal? Ne.